faccia il trick perché non è una cosa umana. No, pa poglejmo sedaj, ko so nogometaši v skupini A odigrali prve tri minute, zapravo se ekipe igrajo tri odigrane srečanja. Na prvem mestu še vedno Čarni Rimo, Štrbe Luke, 7 točk, prav na tretjem mestu domače Radomlje s 4 točkami, Olimpija prav tako s 4 točkami. Na petem mestu Dekani z dvema in na šestem mestu še na dvega prvi golovnika za etičar. V skupini B so bile prav tako že odigrane tri tekme. Na prvem mestu so sosednje Domžale s 7 točkami, na drugem mestu Maribor Tabor s 5, sledijo jim FC Tatran s 4 točkami, potem po 2 točki pa imajo 3 ekipe in sicer Dobrovce Miklavž, Koper in Inter. Trenutno na vseh treh igriščih spremljamo srečanja iz skupine D. Seveda pa lahko vsi obiskovalci in navijači spremljate rezultate v živo tudi na svojih mobilnih telefonih. In sicer pišete naslov cordial2015.nk-radomlje.si in v vsakem trenutku boste videli, kdaj in koliko so igrali vaši nogometaši. Spremljate lahko tako lestvico kot izide, lahko spremljate, kaj se bo igralo na posameznem igrišču, tako da vabljeni k obedu, koliko se niste zapomnili, pomožil. Cordial 2015, nk-radomlje.si. To mi je dobro, ti je pridel mi lahko je Thank you.
Do konca sličen so še slabe 3 minute. Potem pa vabimo vse ekipe, ki še niso bile na kosilu, da se zglasijo v kuhinji čim prej. Tudi s šotor, s dvima, sledijo pa tekme ob 13.30, in sicer na igrišču številka 1, prvi gol Reka in Kokani, na igrišču številka 2, domače Radomlje in Ločan, ter na igrišču številka 3, Brinje Grosuplje in Olimpija. Vsa tri srečanja so se zaključile, kot že rečeno, sledijo ob 13.30, to je čez 4 minute. Na igrišču številka 1, prvi gol Reka in Dekani, na igrišču številka 2, Radomlje.